Družine, pozor! Stenski družinski koledar za leto 2020 je že v prodaji na www.kul.si. Obvezen pripomoček za dobro organizacijo družinskega časa. V koledar lahko pišete pomembne dogodke za vsakega družinskega člana. Tako ima vsak član družine vedno pregled nad tem, kaj imajo planirano drugi člani družine. V koledarju najdeš označene praznike, počitnice, nakupovalni seznam, ne pozabi, motivacijski citati. Ob koledarju prejmeš revijo Cool Mami, kjer najdeš intervju znano slovensko influencerko Urško Fartel, tri fantastične recepte in nekaj nadinih receptov za malčke. Cool Mami in družinski koledar lahko kupiš na www.kul.si.